Kras. Ta edinstven svet, ki se na severovzhodnem robu Italije dviga nad Tržaškim zalivom in se v Sloveniji kot planota mehko naslanja na rob dinarskega sveta. Je čudovita zakladnica številnih naravnih pojavov in življenjskih oblik. Kras je edinstven tudi zato, ker se je prav na tej planoti pred dvema stoletjema začelo znanstveno preučevanje kraške pokrajine in opisovanje njenih pojavov. Krasoslovju kot vedi in raziskanim kraškim pojavom je planota Kras, imenovana tudi matični Kras, dala svoje ime. Obiskovalca najprej prevzamejo barve, ki jih v vseh letnih časih slika biotska raznovrstnost. Pod tem čudovitim ogrinjalom pa se skriva morda še bolj vznemirljiva geološka raznovrstnost. V svojem jedru je Kras sestavljen iz krednih plasti apnenca, na robovih planote pa tudi iz mlajših plasti. Za Kras značilna tektonska struktura v plasteh apnenca, bogatih s fosili, razkriva nekdanje življenje. Čudovito razgiban površinski relief, od strmih peči nad morjem, preko kraških gmajen, vrhov in dolin, o čem prikriva presenetljiva čudesa, ki dajejo Krasu edinstven karakter. Podzemni svet kraških jam, veličastnih dvoran, izjemnih kanjonov in pravlično lepih kapnikov je večna ustvarjalnica vodnih kapljic, ki med pronicanjem topijo apnenec in ga na svoji poti kasneje odlagajo v nove strukture. Ne le kapljice, kraško podzemlje so izoblikovali vodotoki, skrivnostno ponikli in znova živahno tekoči na površju na desetine kilometrov stran. So bile jame, ki so človeka vznemirjale že v pradavnini, prvi razlog, da je človek tako natančno raziskal Kras. V 19. stoletju pa je prvo zanimanje v znanstveno krasoslovje vodilo iskanje podzemnega toka vode za potrebe vedno bolj številčnejšega prebivalstva. Danes poznamo veliko odgovorov, ki se združujejo v čezmejnem geoparku Kras-Karso. Vemo, da reka in Timava tvorita edinstven hidrogeološki sistem. Vemo, zakaj je kraški kamen tako dragocen in zakaj so kraške gmajne Trgošče biotsko tako bogate. Marsičesa pa tudi še ne vemo, kot na primer razsežnosti bogatega podzemnega sveta in ostalih skritih zakladov. Na Krasu, ki si ga delita še dve državi in kjer se srečujeta dve kulturi, so tudi v preteklosti različne kulture iskale odgovore in svojimi posegi iz Krasa ustvarile eno najstarejših kulturnih krajev. Danes to cenimo in zavestno ohranjamo. Čudoviti razgledi, bel kamen, skrivnostne jame, burja, pisani metulji, rdeči ruj in dišeča zelišča nas vabijo, da doživimo Kras z vsemi čuti.